Naslednji primer, izračunati moramo integral funkcije sinus 2x omljeno 2 krat sinus x. Števec lahko po formuli zamenjamo z 2 sinus x krat kosinus x. In če prepišem imenovalec, imamo 2 sinus x in lahko vidimo, da se pokrajša dvojka in pokrajša se sinus. In pravzaprav v tem primeru gre za to, da imamo integral kosinus x funkcije. Pogledamo v tabelo integralov in vidimo, da je integral kosinusa sinus x plus c. Vedno moramo prepisati še konstanto.